Kmečki glas je tokrat v okviru svojih rednih obiskov po kmetijah obiskal kmetijo Malenšek v Žlebeh pri Medvodah. Že samo ime Malenšek pove, da so na tej domačiji včasih imeli mlin, sedaj pa se ukvarjajo s prirejo mleka in sirarstvom. V hlevu redijo v prosti reji 24 krav muznic in ostalo mlado živino. Ob našem obisku so redili približno 50 repov govedi. Čreda je trenutno mešana sestave, saj med kravami nekaj črno-bele in rjave ter še nekaj ostankov džersi pasme. Ker kmetija proda kar nekaj domačega masla, bi bila pasma džersi zelo primerna. Pri tej pasmi stopna tolšče v mleku pogosto presega 6% točk. Vendar pa se je ta pasma izkazala za preobčutljivo in prešibko za rejo skupaj z ostalimi večjimi kravami. Vse krave so v poletnem času pasejo na okoliških pašnikih. Po zimi pa poleg krmil in mineralov predstavlja domače seno edino komponento. Vse seno na pol suhega balirajo in posušijo na sušilni napravi. Prav prehrana, ki sloni izključno na paši in senu, je osnova za kvalitetne mlečne izdelke. In še zanimivost, v hlevu ob vedno odprtih velikih vratih nikoli ni neprijetnih vonjav. Na dvorišču smo pred pašno sezono opazili novo pripravljene akacijeve kole in tudi nekaj hlodov lipe, katerih bo uporabil lokalni razbar za izdelavo večjih zunanjih jaslic pred cerkvijo. Na kmetiji se vse pridelano mleko predelo mlečne izdelke. Ob našem obisku je gospa Andreja v mlekarni pripravljala maslo. Vse izdelke sami prodajajo doma ali na lokalni tržnici. Vsak izdelek je opremljen za razpoznavnim znakom lastne blagovne znamke Kmetija Malenšek. Da so bili na tej domačiji vedno doma dobri gospodari, priča tudi slika na platnu, kjer je upodobljena domačija iz leta 1909. Gospodar Mirko in njegova soproga Andreja prisegata na ljudsko številko 7. Nadaljujeta posebno tradicijo, saj na kmetiji doma že četrta generacija družina zapored s po 7 otroci.